No dobro, pa jaz spet imam posebnega gosta, ko ga že vsi poznajo. Željko je imel željo iz Hrvaške, rekel, da če mu ne bo Damir zaigral, rekel, da ne bo več alpski kvintet poslušal. To je pa kar, a ne? To je pa že malo nekaj. A ne da. Vse se da na njo lepo odigrati.
Točno tako. Samo mora muzikant znati. Ja, ja, ja. Pravo tip ko imaš pravim času. Ja. Kaj si pa ti najdu, da ga imaš ti vsem svoj arhiv takih skritih muzik? Pa bo zdaj Željko vesel, boš ti videl. Za direktora Manuela Lanzingerja nekaj pokno. Ker mi je povedal, da od prvega posnetka, ko si par men se je pojavil spremno, on tebe pa mene. Res? Ja, to jaz nisem vedel, ko sem ga vprašal, odkje on mene pozna. In je tako povedal, da smo bila pod bujnim očesom. Budnim očesom? Ja. Marija. Ja, nisem vedela. Še bo moram vaditi začeti. A ja? Kjer še znam? Thank you.
da ugasa zdaj. Ta pa ena stara lapskega. Od burnika, ja. Ko bi še vel na slogu, bilo dobro, zdaj nije malo. Ja, jaz tudi pojma. Mene vpraša, od kjer ga je, pa jaz rečem od alpskega, pa reče, ne od burnika, jaz nekaj se je burnik, je bil alpski. Sa lepo za neko, v akordi. No, daj še, daj strokovno mnenje, če smo že glih čist. Ja, ja. Da bo Željko sploh varel, jaz ne vem. Si je rekel, dam pa tebe, ponovil si rekel enkrat, da harmonika ne sme taka tenka biti, da je prazna pa, da bi imela samo strino, mora imeti mehko, bo globino, midlo, vse. Ja, vse, točno to. Da je neko enakomerno spelano to, ne? Ja, ne, da nekaj ven štrli. Zdaj sploh novo dodna harmonika, vrlo ima špico, tako. Pa pol. Pa bas, tako. Nimam pa sredine pa ni. Sredine, tako ja. Rečemo, kot domače je meso. Tako, ja, vse midlo naredi to. Ja, če je vse prav, je super, ne? Sada po fajno, super si naredil, nimaš kaj pa harmonika dela. He, vidiš je bolj ves? Pod vprašanje dal zelo težko, kaj pa ti misliš o praznih štimi ploščica? Čisto tako strokovno mnenje, neutralno, no nečesno, povej. Vsak odločitev vsakega posebej. Če bi bo dal gor ali ne bo dal, meni je bilo všeč, pa smo jo dala gor. Čisto tako je to. Se ne sili zvojna. Tako, pa, se presilni tudi ne moreš. Jele, jaz sem trudil naprej. Možeš pa že ven igrati, vidiš? Tok so recimo...
malo ože tipke, ne? Uh-huh. Da moraš iti s prstom nazaj, ne moraš reči tu. Tako tu, ne? Viš? Aha. Prejemke, ne, se tu tako pazi, ne? Da je preveč tja, tako bi imela proti unikol dolge, lajšte. Ja. Ker če so malo ože, ne, pa moraš namesto tak igraš, tako igraš pri M, pa pri M se še tudi da moraš igrati tako. A ja, kot ti je na pot, bolj skup. Pri gori moraš bolj... tako igrati, ne. To je pa bolj težko. Navadice. Pri Morinke gre vmes, a ne, pa bolj šrot. Ne, ja, vidiš, pri Morinke fi 7. A ja, to si rekel. Tudi ne vem, ona, ko ima še E ton na vrhu zravno. A so položje tipke ali je ta statura večja, veš, da ne vem? Ne, jaz mislim, da je tu, da je ta statura. Da je ta statura malo večja, da so enake širine tipke. To je drugače, fajn. Zelo je tudi malo vpliv, to se meni še zmeri zdi. Ja, to boš ti bolj veo še, ja. Ja, se tudi jaz ugotavljam. Ne, nekaj je, na tem nekaj dolo, ja. Ima kaj, iste štime, ne? Ja. Pa ja, pa pleh tudi vpliva do vas, maska. Boš delo, ja. Nekaj reč. No, če prav smo da dobro zrekala, ona bi prej pela, tak. To je. Ja, to je pa tudi res, ja. Tisto si mi fajno, ja. Z onim lesom. Kar je šlo, ja. Sesta si podobne, sem ima pa vsak na svoj karakter. Ja.
treba za vadenje, caj. Ja. Ni več keca. Sam to niso standardne vaje. To je zahtevno. Eno, še moram to, da komentar takšen. No, daj. Za intervju, vse je bilo bolj podarek na glasbi, kar je tako še več uredno. Malo smo pa tudi počvekali, tako da hvala ti.